Torej, moje dva glavna področja sta srednji vek in zgodnji novi vek, ter ja, pač holokaust, druga svetovna vojna in take zadeve, kar se seveda pač nikoli ne direktno dopolnjuje. Sem pa sicer navdušen amaterski antični zgodovinar, to pač dolgujem nekaterim pomembnim učiteljem od osnovne šole do faksa, da jih ne naštevam. In pa med drugim tudi pač navdušen amaterski numizmatik, ne v smislu zbiranja denarja, ker za to nimam denarja, ampak v tem smislu, da se pač zavedam, kako izjemen pomen ima numizmatika za zgodovino. No in kar preidemo k prvemu slajdu, ker pač na hitro razložim to, kar sem tudi ves čas razlagal dijakom, pa še komu, ki je hotel poslušati, v tem smislu, da numizmatika, ki sicer po tisti klasični grafenarovi vodo v zgodovino in tak naprej sodi samo med pomožno zgodovinska veda, je pravzaprav mnogo več kot samo pomožno zgodovinska veda. Namreč denar je, okej, marsikaj, prva ideja, ki imamo tukaj, da je pač to neka dragocenost večja ali manjša, ampak v praksi gre za to, da je to vedno bilo pač neka zadeva, ki je sicer odvisna od vrednosti, pač drobiš se gotovo pri večji kot veliki kovanci ali pa kasneje bankovci, ne, krožilo med ljudmi. In to so zelo hitro pogruntali oblastniki, ki so pač to izdajali in zato je seveda denar ena izmed najbolj pomembnih komunikacijskih sredstev, še danes je. Na evrskih bankovcih nimate slučajno, nekih podob, ki jih imate ali pa na kovancih in tak naprej. No, kar nam pomeni seveda tudi, da potem se ni to daleč od politike, da to ni samo neka gospodarska ali pa umetnostna zgodovina in politika seveda nikoli ni daleč od religije in verstva, na Bližnjem shodu pa še posebej, pa ne samo danes. Zato torej, to, kar bom zdaj tukaj povedal, je recimo taki zelo kurs, ne, kaj se da recimo preko tega videti na antičnih judovskih novcih, pri čemer je seveda za sam izraz antični judovski novci potrebno razlago. Antičnih svega, ker so z antike, judovski novci pa ne pomeni nujno, ne, da so jih izdali neka judovska autoriteta, ampak da so pač tako ali drugače z judi povezane. Kar pomeni, da seveda je to malo širši pojem. Zdaj, med tem, ko jaz to govorim, sicer vidite od spode citiral eno delo in več čas gostarili in ta konkretna razstava, ki je bila leta 2015, v Kunsti Slovenije smo zemlje na Dunaju in ki je šlo zelo kvaliteten katalog, je bila meni, da sem na to področje prišel, mislim, da sem sploh razumel zadeve in da se pač drznem to danes tudi povedati, ne, bila ključna. Nikako ni edina, ampak če bi kdo koga zanimalo, res absolutno priporočam. Ni nujno, da gledate samo v PDF-u, tudi PDF na razpolago, ampak si lahko kupite. Je pa tudi ena zelo pregledna spletna stran. In če bodo hotel kaj poglobiti o tem, z veseljem priporočam to zadevo. Torej, kot najstarejši judovski novec se tretira novec, ki je bil kovan v času perzijske oblasti nad Judejo, področjo Palestino. In sicer je to, kot vemo, ne, pač od vrnitve z babilonske suženstva do prihoda Aleksandra Makedonskega. No in toliko leta 400 pred našim štetjem se pojavi prvi novec, ki sicer na eni strani ima povsem nejudovsko vsebino in sicer gre za Gorgonejo, na drugi strani pa sicer je vsebina tudi, kar je na sliki, ne, težko zdaj, karkoli z judaizmom povezano, znači lev nad bikom, ne, edino, kar je tukaj judovsko, je pač aramejske sicer črkah napisano, kot veste, pač hebrejščina in aramejščina nima ta samoglasniko, ne, JHD, oziroma to se že je hud, torej juda. No in ta serija novcev potem dejansko traja za temi napisi je hud, torej juda, judje, judeja, do Aleksandrovega prihoda, oziroma zavzetja, oziroma uničenja perzijskega cesarstva. V nekaterih primerih celo, ne, so ti oblastniki, satrapi, bi jih lahko verjetno imenovali, ne, na tem območju z imenom označeni, ne, ena zelo pomembna biblična autoriteta, ki stoji to dobe, recimo Ezra, če ga sam na hitro omenil, da veste, da koliko pomeni zadeva, tukaj govorimo, ampak zdaj to konkretno, ne, pač tudi, ko judje v teh stvarih govorijo, čeprav nima nobene direktne veze razne imena, se smatra kot prvi judovski novec. Zdaj, med temi, ne, perzijskimi novci je nekaj, recimo ta moče najbolj direktni, ki nam asocira na to, da bi lahko bilo kaj na temo verske vsebine. Zdaj, tukaj seveda morate računati, da ti novci so doskrat zelo obrabljeni, manjka kakšen del, ne, in zdaj tukaj piše, recimo, kaj zdaj se bi to moralo videti, ni nujno, da se na tem konkretno, ki je na fotografiji, to pač izbralo smislo, ki se najboljše vidi, in doskrat recimo pri napisih, ne, ker so na robu, se to ne vidi in potem dejansko to numizmatiki se stavijo iz večjih novcev. Teda pač tukaj v tem primeru, ma niti ni to pomen napis, niti ne ta sicer zelo običajna heraldično, zelo pomenala žival, narekovala, torej sokol, ne, ampak je to, kar je na averzu, ne, ker sicer ni nobenega napisa, je pa uho.
Zdaj, uho je seveda zagotovo ena izmed ključnih stvari, kar je človek in manjka človeka, seveda potem tu dela še kaj več kot samo človeka. No in v konkretnem primeru se sklepa, da bi lahko bilo, ne, to uho v povezavi z čim bibličnim. Ne. Najbolj znamenito je pa seveda verjetno vsem znani tisti Šema Izrael, ne, iz seveda slovenskem prevodu posluša Izrael in tako naprej. Zdaj, ali je to šlo za to ali ne, ne vemo. Ne. Torej, ne glede na to, očitno bila neka vsaj pols avtonomija judov v času Perzije, zato so bili nekateri oblastniki, s tem celo pač judje, ki so v tem vladali. Esterina zgodba, recimo, to čas tudi sodi, recimo, še ena taka izjem dokaz neke vpletenosti v judovstvo, ne? Judov v takrat v perzijsko državo, ne? Ni nobenega direktnega potrdila, ne? Ampak lahko bi pa bilo. No, Aleksander Makedonski, kot vemo, absolutno spremeni čas in prostor, v katerem živijo. In ena izmed ključnih stvari je to, da so da pač neke stvari, ki pred Aleksandrom Makedonskim niso običajne, postane običajne. Že njegov oče je po sebi imenoval mesto Filipi, ne? Aleksander Makedonski pa ima nič manj kot 17 Aleksandrij po sebi imenoval. Ampak to tudi pomeni, da recimo absolutno je to kult posameznikov, ne? Helenistični vladarji, nasledniki Makedonske, rečemo jim diadohi, ne? So, če se milo izrazim, velike egoisti. In v tem primeru seveda je to nekaj, kar je absolutno nasprotje z seveda temeljnoidovskimi principi, ne, kot je tudi tisto, da ne delaš si rezanih podob, kar je na zapovedi, in zaradi tega ni pač pričakovati figuralne umetnosti ali kaj podobnega. Ne. Dolga zgodba, ne, kot vemo, ne, po Aleksandrovi smrti, najprej Ptolemajci, potem Seleukidi, potem so Seleukidi en celo torej vsili noter torej svoje lastne ekipe, kult sebe na sebe v tempelj, zaradi tega na izbruhne upor Makabejcev, no, ampak tukaj zdaj ta novec, ki ga gledamo, sodi torej v to obdobje že po uporu Makabejcev, ki potem seveda po težkih krvavih bojih pripelje do tega, da se izoblikuje dinastija Hasmonejcev, ki pa do 110. leta pred našim štetjem še vedno v vazalnem, podrejenem odnosu do Seleukidske države. No in ne izmed teh zadnjih Seleukidskih vladarjev, Antioh VII, Euergetes, dobrodelni v prevodu, ne, ali Sidetes, torej bil je rojen v Sidah, Sidah, na območju naše Turčije, slovenski turisti to načeloma poznajo, ker če sem drugo se pelje mimo tam, če se že ne pogleda to najdišče, je konkretno v neki fazi, ko je potem sicer leta 134 pred našim štetjem, bodi si zasedel Jeruzalem, bodi si ga podredil, ne, dal kovati ta novec, ne, ki, torej, kot vidimo, ne žali Jude z njegovo podobo. Na sprednji strani, ki je recimo temu sirijska, ne, ker je Seleukidska država v tem času imela na Siriji, je samo sidro z pač napisom, čigavo to je, oziroma kdo to je izdal, ne. Torej kralj Antioh Dobrodelni in pa v času katerega leta Seleukidske epohe je to bilo. Ampak na reverzu tega novca je pa seveda en zelo, zelo znan biblični simbol, pa še kaj več, če samo Francijo, francoski grb srednjeveški omenim, to je pa lilija. Zdaj, več je momentov v Svetem pismu, ne, ki govorijo o tem, zakaj je pač lilija tako pomembna, ne, od že v Visoki pesmi recimo se omenja, pa potem recimo konkretno v prvi knjigi kraljev, ker recimo opis konkretno templja, da je torej so kapitli stebrov v obliki lilije, ali pa recimo en taki zelo pomembni citat iz sicer manj znanega preroka, to je Ozeja, ne, ker konkretno pač to lilijo kot lepoto primerja z Izraelom, kar je pa seveda Jeruzalem. Zato je ta lilija postane potem simbol Jeruzalema in posredno Izraela. V tem primeru torej imamo spet ten tako, bi rekli, dihotomijo, ne? Na eni strani je v bistvu nekaj, kar nima veze z Judi, ampak ker je on pravzaprav vladar tudi Judov, jih pač na ta način poskuša pač nekako, bi rekli, ideološko na svoj denar privezati, oziroma ne nazadnje kovnica, ker se je tokovala, sodeč potem je bila sam Jeruzalem, ker bi to ta lilija, čeprav bi res napisala, razlagala. No, Hasmonejci, kot rečeno, ne, se od leta 110 pred našim štetjem osvojijo, od leta 67 pred našim štetjem, ko Pompej Magnus, ne, seveda red naredi na tem delu takratnega starega sveta, so samo še potem podrejenem položaju, ne, in to je veliko zapletenih in pomembnih zadev sicer, ne, ampak ostavimo se pri zadnjem Hasmonejcu, ne, to je sicer človek, ki so ga na oblast postavili Parti, potem, ko so v neki fazi leta 40 pred našim štetjem zasedli območje Judeje in pa tudi podelili Jeruzalem in postavili kot torej kvizlinga, pravzaprav, torej zadnjega Hasmonejca Antigona II. Matatija. Njegov veliki nasprotnik je bil Herodot, bodoči Herodot Veliki in kot vemo, na koncu je Herodot Veliki zmagal. In zadnja faza tega spopada med Herodotom Velikim, ki sicer ni bil prosojus, ampak je domejec, ne, je bilo to, da je pač on, torej Herodot, oblegal Jeruzalem 37 pred našim štetjem in sklepa se, da so ti novci, ne,
bili narejeni v tej zadnji fazi. Torej, mi za Hasmonejce vemo, da so vsaj od nekje tistega začetka, konca druge stoletja pred našim kovali svoje novce, ampak noben ni taki, da bi rekli, izrito judovski. Torej, imajo recimo še najbolj blizu so kakšni rogovi, ki pravili šofarji, lahko se pa so blegan s strani Herodota, ne? Pa edini, ki je res tako direktno judovski, da bolj judovski ne more biti, in zelo tudi verski, ampak seveda, ker vemo, da vera in politika se nikako ne izključujeta, ne, pravzaprav tudi s političnim. Zdaj, spet, ta, ki sem ga izbral zaradi tega, ker se najboljše vidi, grafična podoba, ne vidi se pa napisi, je bil sekundarno uporabljen kot amuleza, tu vidite, da obreza, ne, torej ne vidi se celo, ampak zdaj, če gledamo avers, torej na levi strani, je vidimo, da miza, ne, in vemo, da v templju je bila miza obličja, to je ena seveda zelo pomembna stvar, zelo tipična stvar, zelo pomembna stvar, ne, in je seveda direktno povezana s citatom. Na drugi strani, torej na reverzu, pa je seveda najbolj, bi rekli, judovski simbol, samo da je zvezda, to pa je menora. Ampak kot veste, menora seveda ni od pamtiveka, je ravno od Makabejcev, ko zasede tempelj, ko pač gori svečnik in tako naprej, Hanuka, iz tega pride in tako naprej. Ampak to je zdaj čisto prvič, da je konkretno na te novce prikazano tako tipično, ne, nekaj. Ne. In tudi zanimivo, ne, čeprav Hasmonejci pravijo za nacionalno judovsko dinastijo, ne, samo zadnji in to še v nekem ključnem trenutku nekaj res izrazito judovske simbole uporabi. Herodot Veliki je seveda dolga zgodba, ne, njegovi potem nasledniki, ne, ter teh Herodotov je bilo več potem, zato tisti prvi veliki, ne, niso se ukvarjali, niso niti podrazno uporabljali nič judovskega, ne. Njihove novce so v glavnem pač neke kopije, variante rimskih provincialnih novcev in tako naprej. Obenem pa je seveda poleg te, seveda bolj ali manj avtonomne, na pol odvisne, seveda Herodotove dinastije, pa ves čas obstajala rimska oblast, ne. No in bili so prefekti in potem prokuratorji in seveda nihče ni bolj znan od teh prefektov in prokuratorjev kot Ponci Pilat. 10 let je bil rimski oblastnik na območju Judeje. No in seveda kot si večina pred njim in večina po njim je tudi on koval novce. Kar je posebnost pri teh novcih rimskih prefektov oziroma prokuratorjev je to, da niso bili takšni, kot so bili običajno rimski provincialni novci, torej nikoli ni nobene podobe cesarja, kar bi samo za sebe bilo žaljivo za Jude. In pa vedno so uporabljali, če se je le dalo, pač neke zelo splošne simbole, kot je sem spet že omenjeni rogovi in podobno. Ne. Edino Ponci Pilat, zanimivo, je bil tisti, ki je pa res nekaj izrazito rimskega na teh sicer provincialnih za Judejo kovanih novcih uporabil in to je konkretno, tukaj gledamo na avers, torej na sprednji strani, simpulum ali daritvena zajemavka, ki je tako ena zelo pogosta rimska verska simbolika. Ampak že takoj na drugi strani, ne, na reverzu da nekaj čisto nevtralnega, ne? Torej v tem primeru gre za klas ječmena, ne? Ki je pač spet obilje iz obilja, ne? Nima neke strašne podlage. Torej celo sam Ponci Pilat, ne? Torej ni žalo Jude direktno, ne? Vsi ostali prefekti in pa ostali oblastniki rimski pa še s tem, ne? Da bi sploh kakšen rimski simbol dali. Na kar, kot vemo, ne? Seveda zaradi močnega zatiranja pride do prve judovske upore, prve judovske vojne, ne? Ta upor je seveda sam po sebi izjemno pomemben za judovsko in sicer svetovno zgodovino. Posledica je uničenje templja, ne, in posledično seveda se reče diaspora, kar ni čisto res, ne, namreč ljudje so se že pred to vojno razseljevali po takratnem starem svetu in še kam drugam. In tudi je treba povedati, da Jude nikoli niso povsem izginili iz prostora današnje Judeje in Palestine, ne. Recimo imamo še vrsto recimo arheološko dokazanih sinagog, recimo iz 5., 6. stoletja, 7. stoletja, recimo, ne. In tudi recimo, ko so križarji prišli v 11. stoletju, recimo je bila judovska skupnost, ne. So pa seveda zagotovo od prve judovske in po judovske, kasneje, ne, pa seveda postali manjšina v svoji domovini in zaradi tega potem vsa ta zgodba. Ampak da bi rekli, da je bila to dežela, ki nikoli ni bilo juda ali pa da sploh ni bilo juda ali pa da je zdaj z letom 70 vse končalo, je absolutno napačno. No, če se vrnemo temu uporu, velika revolucija, dolga zgodba, izjemno pomembno poglavje za judovsko zgodovino, ne slučajno, ravno na osnovi teh novcev, recimo današnji moderni izraelski novci se kopira, gre tudi za pravzaprav zelo kvalitetne novce, ne. V tem primeru konkretno gre za sicer relativno veliko enoto, to je šekel. Bronasti novci so manjši, ne. No in tu zelo značilno, ne, kot se veda marsikatera druga revolucija, drugi upor začne šteti leta po svoje, ne, torej konkretno je napisano leto ena. Francoska revolucija, fašizem in podobni zadevi, ne, nam tudi govori o tem, koliko je bilo to seveda neka želja po neki globoki spremembi. Tisto, kar je tukaj versko, je najprej na averzu, ponovadi se reče, da je kelih in dejansko ta stvar spominja na kelih.
da sam kelih kot tak ima lahko sicer povezavo, kaj z recimo pitjem vina, recimo, recimo za šabato ali kaj podobnega, čeprav se sklepa, da ta kelih, pravzaprav, ki jo tu gledamo, ni kelih, ne? Ampak gre za eno posebno posodo, ki je stala tudi nekoč v templju in je jasno vidna tudi poleg te mize obličja na Titovem slavoloku. Tisti, ki ste bili v Rimu, veste, tam kup podrobnosti in tam se to tudi vidi, ne? In gre sicer za nekaj, bi rekli, posodo, na osnovi katerega so pač na drugi dan paske vedno torej dali pač daritev, ki se reče omer, torej ječmen, ki se daruje na drugi dan paske. In to je bila konkretna posoda in najbolj še to prikazano, ne, tukaj. No, nasprotno, na reverzu je prikazano granatno jabolko, oziroma bolj pravilno vejica granatnega jabolka s tremi sadeži, ne, kjer je pa spet kupica prispodob in pa pomenov bibličnih, ki jih ima plodno sorodovitnost, je to samo ena izmed teh, ne. Zdaj, ti novci, konkretno, ki so bili kovani v času prvega judovskega upora, ne, ki lahko si predstavljate, pravim ponovno, ne, z judovskega, zgodovinskega in sedanjega vidika, ne, se ima izjemno moč. Tale je pa recimo, seveda, kaže, recimo, kaj zdaj pač pomeni, če si gospodar. Gre za sicer manjšo enoto, kot prej, četrt šekla gre. Ta je bil kovan v zadnje leto upora. In na averzu ima prikazan etrog ali esrog, kot se to lahko izgovarja, spet gre za direktni citat iz Biblije, in pa seveda s tem je povezan precej znani praznik Sukota ali šotorski praznik, ne. No, tudi samo zdaj napis, ki je tukaj za odrešitev Siona, ne, v tem najbolj kritičnem trenutku, to je v bistvu še res tiste, ko so že boji potekali v Jeruzalemu in še vedno kovnica deluje, ne, samo po sebi govori, mislim, koliko je to nekaj, bi rekli, zgodovinsko izjemno močna zadeva, ki je pač mogoče tudi, če Jože Paplavija beremo, recimo, lahko dojamemo, tukaj zdaj to vizualno vidimo. No, na drugi strani so tako zvane lulavski svežnje. Lulav je seveda ena izmed poleg etroga, ne, torej štirih vrst rastlin, ki se uporabljajo za šotorski praznik, ostalo je hadas ali mirta in aravah ali vrba in to je pričalno povezano, ne, v snop. Ni za isto kot kakšen presec ali kaj takega za veliko noč, ampak recimo, da nekaj to podobnega, na to sta celo dva, recimo, ne. No in pa konkretno, ne, gre za seveda izjemno jasno simboliko, ne, in pa izjemno direktno uporabo neke verske vsebine pravzaprav za politične cilje. Upor je bil zatrt, ne, Judje ne izginajo iz Judeje, kajti izbruhne še drugi judovski upor, tako zvana druga judovska vojna. Tempelj je bil porušen, Jeruzalem je mesto, ki je prepovedano za dostop za Jude, Aelia Kapitolina se reče zdaj naprej in tako tudi potem do zmage krščanstva, ne. Ampak leta 132 izbruhne upor, ki je torej voditelj se je skristaliziral zelo hitro, to je bil Simon z imenom Benko Seba ali Barko Keba. Zdaj ni čisto jasno, ali je to očetovo ime ali je to v bistvu kraj, ena in druga razlaga je možna. Zelo natančno pa vemo to zaradi tega, ker je fantastično arheološko odkritje. Mislim, enkrat po drugi svetovni vojni so izraelski arheologi, mislim, neki judejski puščavi našli celo pisma, ne, ki jih je ta vodja upora pisal lokalnim upornikom in tam podpisan konkretno, zato vemo, kako se je imenoval. Da seveda, Kokeba ali Koseba, ne, seveda ni isto kot Kohav. Oziroma to, kot se ponovadi slovenske zgodovinopise kot Bar Kohba, ne. Namreč, gre za to, da seveda je še v času upora in tudi kasneje, ne, ker je bilo to pač zadnji poskus neke neodvisnosti, samostojne države na tem prostoru, se je seveda ta na videz podobna ime začelo povezovati z seveda hebrejskim besedo kohav, kar pomeni pa zvezda, ne, mesijanska zvezda, prišel bo mesija in podobno, ne, kar je spet direktni citat iz svetega pisma. No in tudi zaradi tega je potem iz tega pač v tej malo ljudski etimologiji, ne, njegovo ime se spremenilo v Bar Kohbo, ne, kar aramejsko pomeni sin zvezde, ne, ampak mišljeno zdaj ni zvezde kot holivudska zvezda ali kaj podobno, ampak seveda mesije, mesijane, novo obdobje, ne. No in zdaj, kako je ta denar, ta konkretno je v predzadnjem letu upora bil kovan, so seveda na vseh, torej srebrna sela, to je zdaj isto, kot je bil pri šekel, torej najvišja srebrna enota, dali vedno fasado templja, ker ga seveda takrat več ni bilo. Tako kot recimo vemo, ne, kak je bil dejansko kip Atene nekoč na v Atenah, ne, recimo, ker je pač na novci se ohranjena podobitev, ne, imamo tudi tukaj, recimo, ene izmed najbolj, bi rekli, sicer malo skematično, ampak dejansko, kako je izgledalo, najbolj jedrni del templja. Nobenih težkih razlag ni potrebno, vsem je jasno, kaj so s tem hoteli povedati, ko so dali torej fasado templja na svoj novec, ne, in pa seveda znotraj vidimo jasno od skrinje zaveze, ampak bodite pozorni na ta detajl, ki je tukaj, to je pa zvezda, ne. No in na novcih, ki so kovani v prvem letu upora, še ni te zveze, na novcih, ki so kovani potem do bridkega konca, pa je ta zveza, oziroma je to direktno potem seveda asociacija na sicer človeka, ki je napisano, da je za ovce novce, to je ta Simon Bar Kohba, Bar Koseba, ne, ali Bar Kohba, ne.
No, na zadnji strani spet nekaj najbolj tipičnega judovskega, ne? Gre za lulavski snop, kar smo že prej razložili, in pa spet etrog. Ampak vse to ni pomagalo, judovski opor je bil zatrt, je veliko judov bilo ubitih, veliko bilo zasuženih, ampak judje pravzaprav po tem času še vedno niso izginili, samo so pa zdaj začeli dejansko postali manjšina v svoji deželi. Upam, da sem na tem primeru dejansko pokazal, da kot rečeno, numizmatika ni zgolj in samo zbiranje bolj ali manj dragocenih novca, ne, in pa da seveda je, kar se tiče našega poznavanja zgodovine, recimo Judeje, ne, verjetno to dobro dopolnilo, ker to po mojem mnenju, saj pač v slovenski literaturi niti ni tako zastopano, ne, predavanih tudi ne, in je pač tudi mogoče izziv za kakšnega bolj resnega svojca, za kakšno bodočo, na bodočo stvar na to temo.